V regiji Belgorod na zahodu Rusije je v sredo strmoglavilo rusko vojaško letalo, na kateremu je bilo po navedbah Moskve poleg 65 ukrajinskih vojnih ujetnikov in 3 spremljevalcev še 6 članov posadke. Dogodka, do katerega je prišlo okoli 70 km od ukrajinsko-ruske meje, ni preživel nihče. Slišala sem hrumenje. Najprej sem slišala top udarec, no pa še drugega, ki je bil glasnejši. Takrat sem skočila ven in pogledala v smer proti ulici. Na tej točki sem opazila, da nekaj močno žari. Na to sem videla dim. Hrumenje, ki sem ga slišala še tretjič, je bilo zelo strašljivo. Grohot, konečno, tretji raz už bil strašnovato. Ruske sile so za strmoglavljanje transportnega letala obtožile Ukrajino in zatrdile, da je šlo za teroristični napad. Ukrajinskih vojnopljenih vezli v Belgorodsko oblast, da to, štobo osuществiti očerednoj obmen. Ukrajinske vojne ujetnike smo prevažali v regijo Belgorod, da bi izvedli še eno izmenjavo, glede katere sta se dogovorili Rusija in Ukrajina. Namesto tega je ukrajinska stran iz smeri Harkova izstrelila 2 raketi za zračno obrambo. Ti sta ciljali na letalo, šlo je za usodni udarec. Zaprosili smo za izredno srečanje varnostnega sveta. Srečno zasedanje Sveta bezopasnosti ООН. Ukrajinske oblasti so sicer potrdile, da bi v sredo moralo priti do izmenjave ukrajinskih ujetnikov in ruskih vojakov, ki je bila na to odpovedana, vendar so opozorile, da Kijev več ur po dogodku še vedno ni imel dostopa do zanesljivih informacij o tem, kaj se je pravzaprav zgodilo in o tem, kdo je bil na letalu. Ukrajinske oblasti sicer ocenjujejo, da se v ruskem ujetništvu trenutno nahaja okoli 8000 Ukrajincev, med katerimi so tudi civilisti. Ukrajinske obrambne obveščevalne sile si prizadevajo, da bi ugotovile, kaj se je zgodilo z vsemi ujetniki. Varnostne sile preučujejo vse okoliščine. Ministru za zunanje zadeve sem naročil, naj naše partnerje obvesti o podatkih, ki so nam na voljo. Naša država bo vztrajala pri mednarodni preiskavi dogodka. Zaradi strmoglavljanja letala in ruskih trditev, da naj bi nesrečo povzročile ukrajinske sile, je Varnostni svet Združenih narodov sklical nujno sejo. Ukrajinska obveščevalna služba, ki trdi, da ni bila obveščena, da bo prevoz jetnikov potekal z vojaškim letalom, pa je Rusijo obtožila, da svojimi dejanji ogroža življenja in varnost ujetih Ukrajincev.